napravili ste. Če grem naprej, dve stvari je, sta bile izpostavljeni, sicer prvič strelišča in pa drugo orožje. Mogoče okrog strelišč, na kratko, da povzamem, pred nekaj meseci je bila ustanovljena medresorska delovna skupina za pripravo spremembe zakona o orožju, ki se nanašajo na področje strelišč nasploh v Sloveniji. Ena izmed teh strelišč so tudi lovska strelišča, gre predvsem za kraje, ne toliko za strelišča, ker se lovci z tekmovalno dejavnostjo bolj malo ukvarjamo, čeprav je tudi imamo, jasna stvar, ampak gre bolj kot ne za izobraževanje, usposabljanje lovcev zaradi tega, da lahko uspešno izvajamo tako imenovano javno pooblastilo, ki se mu reče izvajanje lova, kar pomeni preprosti beseda, lovci pač morajo znati ravnati in rokovati z orožjem za to, da lahko izvršimo plan odstrela, ki ga pač določi država. In ko pogledamo statistiko, koliko divjadi je oplenjeni, moramo vedeti, da gre za tisto številko, da gre to za nekaj par tisoč kosov, par tisoč strelov in da so vsi ti streli smrtni. Kaj pomeni? Ja, so smrtni, ker žival je treba opleniti, to se pravi, je potrebno ubiti, zato je treba zadeti. Zakon nam točno piše, da mora biti, da v zakonu zaščiti živali, da se lahko divjad ustreli, to se pravi lovec z lovskim orožjem, na ta način, da nima muk in da hipno pogine in podobno. To je seveda razumljivo. Seveda je pa potrebno vedeti, da se lovci na tem področju moramo usposabljati. Kot veste, lovec, če hoče loviti v tekočem letu, mora za tistim orožjem, ki bo lovil, opraviti preizkus, to je določen test, ki ga mora opraviti. Če lovec tega testa ne opravi, ne sme loviti v lovišču, kar je nam seveda čisto jasno razumljivo. Zdaj so pa težave, ker je medresorska delovna skupina po vseh pripombah, ki so jo dali vse organizacije, ki se strelstvo tako ali drugače ukvarja, bo se bolj fokusiral na lovska strelišča. Vztrajamo seveda naprej, da se določbe, mislim, da je 52. člen zakona o orožju ne spremeni. Ta zakon govori o tem, da določbe, ki se nanašajo na civilna strelišča, ne veljajo za lovska strelišča, ki se nanašajo na pristrelitev lovskih pušk v skladu z predpisi o lovstvu. Mi, kot veste, predvsej je bilo napisanih predlogov, ne bom rekel, kakšne neumnosti za nas, kaj to pomeni. In dejansko, če se vse to upošteva, potem res ne bo na poklupi biatlon, ne? Tako kot si že omenil. Mi smo vsem lovskim organizacijam poslali vse tiste pripombe, katere smo prijeli in jih poprašali za mnenja. Seveda so podali svoje mnenja, ampak na našem upravnem odboru je bil sprejeti sklep, ga bom povzel, pa upam, da ga bom točno, da ga ravno ne citiram. Glavnem, da smo nasprotniki, da se spremeni člen v predlagani vsebini zakona o orožju. Predlagali smo samo dopolnitev obstoječega člena in sicer, da se stavek tam, kjer piše po predpisih o lovstvu, da se nadaljuje ta stavek in sicer se doda samo beseda, ki jih izda Lovska zveza Slovenije. Kar pomeni, s tem si zagotovimo, tako kot imamo sedaj pravilnik o lovskem strelstvu, ki ga je sodišče v različnih postopkih že pripoznalo kot predpis o lovstvu. In za nas pomeni, da lahko to svojo stroko vodimo tudi naprej. Aktivnosti za pripombe so do 15. januarja odprte. Lovska zveza je odgovorila v skladu z prvim razpisanim rokom in v tem smislu, kot sem povedal, naše aktivnosti bodo šle se naprej. Ko govorimo širše, to, kar je bilo postavljeno, govorimo o dveh zadevah, skratka pa govorimo o evropski direktivi, ki se nanaša na orožno pravo, če temu rečem, ali orože. Kot veste, da je ta direktiva bila v neki obliki nekoliko drugačna pisana, kot se je spremenila na podlagi dogodkov v Franciji. Skratka, je kup teh določb, katere nam tudi niso povšeči. Ena izmed teh je tudi uporaba polavtomatskega orožja. V mestu še določbe, da se skrajša veljavnost orožnih listov, da se ne oglašuje prodaja orožja in podobne zgodbe. Skratka, naše mnenje je, da gre za aktivnosti, ki so usmerjene v tisti del populacije,
ki ima tako imenovano legalno orožje, ki je podvrženo določenim kontrolam. Naprimer, samo primeroma povem, v letu 2014 je slovenska policija nadzirala in opravila nadzor v 200 lovskih družinah. Od 411 upravljavcev lovišč, oziroma še 6 zraven, kar pomeni, da je v bistvu skoraj polovico lovskih družin bilo nadzirano, in sicer pri nastrelitvah pušk in pa pri izvajanju zakonskih določb o orožju, ki se nanaša na nošenje in prenašanje orožja. Podatke, ki smo ga z policije dobili, so nam povedali, da kršitev na tem področju ni bilo. Kar pomeni je še en dokaz več, da lovci pač, no, so kakšni izgrede, kdaj nismo izgrede, kakšni posameznik, ki odpade, ampak lahko ne govorimo o tistih nadzorih, ko so lovci izvajali postrel in tako ga nosijo v lovišču. Je pa malo nelogično, ne, da lovc bo moral iti nastreljevati puško na ne vem kako urejeno strelišče, v naravi od zunaj pa veste, da mora divjat opleniti v različnih koncih, pod različnimi pogoji in tako naprej. In da puška pač ni to, kar se lovci zavedamo, ni to stvar, ki bo še enkrat nastrelil, ne, pa boš pol vela za 10 ali 100 let, kar je seveda nemogoče. Da nadaljujemo okrog te direktive, katere je prebila, da sem samo malo skočil. Tudi mi smo se pogovarjali o menosti aktivnosti FACE organizacije v Bruslu. Tudi ta aktivnost je v bistvu posledica tega sestanka na Mađarskem, ki smo ga imeli tudi in je tudi sodelovala naša zveza, tudi sam sem bil tam. In prav na tem sestanku teh držav je bilo sklenjeno, bil je tudi prisoten generalni sekretar organizacije FACE, da se z takšnim predlogom, kot je sedaj FACE nastopalo, gre tudi naprej in to je bilo naše uradno stališče. Zato, da omogočimo posameznim lovcem kakršnokoli reakcijo, veste, da smo tudi na naši spletni strani to peticijo izopesli, omogočili, pozvali člane, da si ne pogledajo, kar pomeni, da je to tudi tisti vrh in s tem je tudi čisto jasno sporočilo vsem, da tega ne podpira. Seveda, mi bomo se še naprej zauzemali, da bo zakonodaja na tem področju takšna, kot je. Res pa je, da strelci imajo seveda drugačne težave. Mi tudi govorimo, kaj so gola štekme, da je to nekaj drugega kot to. In pač to so tiste naše stališče. Mogoče še Lado? Ja, če lahko sem dodam, ne. Mi kot lovci smo v bistvu zainteresirani za to, da so vsi lovci visoko usposobljeni za varno rokovanje z orožjem. In pričakujemo od države, da nam omogoči, da bomo te programe lahko izvajali. Ne. A veste, jaz sam osebno, ki grem na lov, sem zainteresiran, da vsi tisti, ki pridejo na lov, znajo varno rokovati z orožjem. Ne. Zdaj, zaenkrat nam je to uspevalo, ker če pogledate število nesreč, pa koliko ljudi je v bistvu vsako nedeljo na lovu ali med tednom na lovu, vidite, da smo dobro usposobljeni. Dejstvo pa je, da se je v preteklosti služilo vojaški rok. V enem letu so se takrat ljudje drugače usposobili za varno rokovanje z orožjem. Danes prihajajo na naše lovske tečaje posamezniki, ko ga v bistvu sprejmem in prvič vidi puško. Pristop do njega mora biti popolnoma drugačen. Skozi mentorsko obdobje ga moramo vse skozi usposabljati, da se nauči vsaj tistih osnov, ki jih je včasih dobil v vojski. Danes jih nima kje druge dobiti kot v lovski družini. Mislim, da smo lovci za svojim pravilnikom, za svojim ravnanjem dokazali, da znamo te ljudi usposobiti in pričakujemo države, da nam bo spisanje tega zakona omogočilo, da bomo še bolj poskrbeli za to varno rokovanje z orožjem. Ne? Konc koncev mora tisti, ki gre v naravo, biti zelo previden pri uporabi tega orožja in jaz mislim, da moramo še veliko tukaj narediti. Ne? Zdaj, okrog te evropske direktive, pa mislim, da se vsi zavedamo ene preproste stvari. Ne? Takrat, kadar se zgodi tak odmeven dogodek, sledijo drastični ukrepi. Zdaj, ali bodo te drastični ukrepi res prišli tako daleč, da bodo posegali tudi na področje lovskega orožja? Ne? Upam, da ne. Ne? Jaz mislim, da se vsi tukaj zavedamo, ne? Da pri lovu nimamo kaj imeti kakšnega kalašnikova, da gre to za vojaško orožje. Ne? In da tisto orožje, ki ga mi lovci v bistvu uporabljamo, ni primerno in ga verjetno nikoli ne bomo zasledili pri kakšnih takih dogodkih, kot je bilo v tisti dvorani. Ne? Sicer tragičen dogodek,
ampak jaz upam, da bo da vsi, ki odločajo o teh stvarih, zmogli en razumen premislek okrog tega, kaj je tisto, kar je nevarno na tistih področjih dejansko za ostrel, to pa je vojaško orožje. Druge pa v bistvu postil, da se ljudje usposobimo za varno rokovanje z orožjem. Tukaj mislim, da moramo iti po tej poti tudi na Lovski zvezi.